Hej, hej, dobro jutro. Evo, danes sem pa želela poklepetati o eni zelo pomembni tematiki, še enkrat o spletnih straneh. In sicer, kar veliko krat zasledim med podjetniki pa podjetnicami, ko se jim recimo nekaj zatakne v poslu, potem je veliko krat nekako pride do prepričanja, da samo spletno stran še redesign naredimo, a ne, je preoblikujem, da bo lepša, ali pa če nimajo spletne strani, samo spletno stran še naredim, potem pa bo vse steklo kot bi po maslu. Okay? In bo povečala se prodaja. Ampak, kaj je tukaj problem? Je v bistvu to, da potem namenijo kupe denarja, kupe časa v, ali pa sami izdelajo spletno stran in potem ni rezultatov, ki si jih želijo, torej večje prodaje. In zaradi tega sem želela se danes dotakniti te teme, ker res želim razbliniti to prepričanje, da bo spletna stran, ne glede na to, kakšna je, rešila vse tvoje težave. Seveda ti lahko reši težave s prodajo in jo poveča, če je narejena zelo strateško in vsebuje vse elemente, ki jih potrebuje. Okay? In če me kdo vpraša oziroma ko dobim kakšno vprašanje, Maja, jaz sem ravno odprl podjetje, ali potrebujem spletno stran, je moj odgovor verjetno skoraj zmeraj, seveda, ko ugotovim, pač najprej je fajn, da ugotovimo, kje so, ampak običajno je moj odgovor, da v bistvu ne potrebuješ spletne strani, potrebuješ pa spletno stran, ki ti bo delovala kot tvoj asistent, ki ti bo pomagala kot tvoj prodajalec, ki bo torej doprinos tvojemu poslu in ne samo okrasek. In zakaj to poudarjam? Ker veliko krat slišim potem, ja, ampak jaz rabim čisto preprosto spletno stran, samo spletno vizitko in potem, ko vprašam, kakšen pa je potem namen te spletne vizitke, a ne, ker če pač je to samo namen, da pač obstajaš na spletu, ok, in ne pričakuješ v spletne strani, da bo sploh opravljala kakšno nalogo, potem je tudi to lahko ok. Običajno pa kaj ugotovimo je, da je neka, bi imeli spletno vizitko, se pravi osnovne informacije o podjetju, ali pa neko preprosto, čisto enostavno spletno stran in se od tega potem pričakuje, da bo tudi prinašala stranke. Redko kdaj pa je to tudi to, kar pa tudi ne, hkrati ne pomeni, da mora biti spletna stran, da je uspešna, zelo kompleksna. Mora pa imeti delčke oziroma elemente, ki peljajo v bistvu nove obiskovalce do stranke. Okay? Zato je vedno fajn, da se vprašamo, kakšen je namen spletne strani in jaz zmeraj zagovarjam, da je dobra spletna stran oziroma da spletno stran potrebuješ takrat v svojem poslu, ko želiš dodatno pomoč in si lahko predstavljaš, neko, da bi želel zaposliti enega trgovca, prodajalca ali pa enega asistenta, in namesto, da zaposliš to osebo in plačuješ mesece in mesece, vsak mesec, a ne, raje narediš potem spletno stran, ki ti bo delovala kot prodajalec ali pa asistent. Seveda to ne pomeni, da potem nikoli več ne potrebuješ ne prodajalcev pa ne asistentov, ampak moja vizija nekako je, da je v bistvu spletna stran doprinaša k tvojemu poslu, torej ni samo nek strošek, ampak je dejansko, ne da se povrne investicija, ampak da se redno tudi povrača. In ključno pri tem, ko se gradi spletna stran, je tudi to, da v bistvu spletna stran ni za predstavitev tvojega podjetja ali pa ni namenjena za te, ampak je v bistvu za tvoje idealne stranke. In tole bi moralo biti v ospredju. Pa če samo še na kratko poudarim oziroma razložim, kaj mislim s tem, da je v bistvu spletna stran fajn, da je prodajalec pa asistent, a ne? Asistent v smislu tega, da odgovarja obiskovalcu na vprašanje, da ga vodi po korakih, kam bi bilo najbolj smiselno iti. Zaradi tega, da ko obiskovalec pride na spletno stran, je za njega zelo lepo poskrbljeno, a ne? In ga lepo vodi po korakih, kaj je smiselno, kaj si pogleda, kaj je naslednji korak, odgovori na vprašanje, da vsa informacije. Skratka, res kot en asistent v tvojem poslu. In zdaj si predstavljaj, če z takim vsako potencialno stranko oziroma vsakim obiskovalcem, ki pride na tvojo spletno stran, bi moral recimo ti komunicirati ena na ena, individualno, ne? Koliko časa več bi ti to vzelo, v primerjavi s tem, če postaviš enkrat spletno stran, ki ti avtomatsko
dela to 24 ur na dan. A ne? In zakaj je, jaz zagovarjam to, da je spletna stran tudi prodajalec? Zaradi tega, ker v prvi vrsti obiskovalce filtrira med tiste, ki so prave tvoje idealne stranke in tiste, ki niso, in tudi to je, oboje je ok. In potem tiste, ki so prave, pelje po poti naprej in proda tisto, kaj je najbolj smiselno, najbolj služi tem tvojim idealnim strankam. Torej poskrbi za konverzijo, da obiskovalce konvertira oziroma pospremi, da postanejo stranke oziroma kupci. In to lahko pomeni nakup, lahko pomeni rezervacijo termina, a ne? To konverzija nujno ne pomeni, da moraš imeti spletno trgovino in da moraš prodajati izdelke ali kaj takšnega. A ne? Ampak v stilu prodajalca je tako, da ti v bistvu pomaga. In potem si lahko predstavljaš, ko enkrat imaš učinkovito spletno stran, a ne? Kako je lahko, koliko v bistvu časa na eni strani ti osvobodi, ker če moraš ti odgovarjati, če bi ti vsak ta obiskovalec, ki pride na tvojo spletno stran, pa si predstavljamo, da bi ti poslal mail ali pa da bi te klical. A ne? In da bi potem ti ena na ena individualno vsakega moral reči, jaz sem pravi naslov za te, jaz nisem, pa potem ga voditi po korakih, ga ogrevati in tako naprej, da te spozna, bi vzelo ti res, res ogromno, ogromno časa. A ne? V današnjem svetu pa imamo res to možnost, da lahko enkrat naredimo res to spletno stran, ki bo konvertirala, torej seveda mora biti narejena po standardih, strateško, vsaka spletna stran ni to. Tako da, ja, lahko pa je tvoj najboljši prodajalec in pa tvoj najboljši asistent, ker ti prihrani torej čas in pa seveda prinaša dohodke ali direktno prodajo ali pa ti prinaša stranke. Evo, to sem se danes želela dotakniti, imam pa zate še vprašanje, pa te vabim, da spodaj v komentarju zapišeš, da še malo poklepetamo, v kateri stopnji je trenutno tvoja spletna stran. Ali mogoče še je nimaš, ali je mogoče v stopnji, ko je bolj okrasek tvojega brenda, ali je mogoče na tisti stopnji, ko je pa res že dober prodajalec oziroma asistent. Evo, toliko za zdaj, se vidimo kasneje. Čau, čau.